projektu Catering Partners smo imeli ekipo vseh partnerjev dejansko na projektu. Se pravi, sam sem vodil celotni projekt kot project director. Manja nas je podpirala pri sustainabilityju in well-beingu, medtem ko je Andrej skrbel za izvedbo. Poslovanje s Catering Partners smo pričeli s postavitvijo strategije in njihovih ciljev za delovno okolje. Ob postavitvi strategije smo determinirali, da potrebujejo nekaj prostora za nadaljnjo rast ter seveda raznovrstno delovno okolje, ki bo podprlo v njihovem nadaljnjem razvoju ter rasti. Skozi našo metodologijo je en od ključnih korakov ravno ta, da strategijo, ki jo mi vidimo za njihovo delovno okolje, prihodnost delovnega okolja, naravnamo z njihovo poslovno strategijo, torej ali bodo kakšni ogromni preskoki v njihovem poslovanju, kako bodo rasli, če ne bodo rasli, se širijo na druge trge. Ključno je, da se to razmisli za kratkoročne in dolgoročne plane vnaprej. Z našim internim orodjem Praxero vedno pridobimo podatke, tako da kar se tiče well-beinga, zdravja zaposlenih, dobrobiti, imamo neko izhodišče, vemo, kje so problemi, mogoče še ne vemo zakaj, vsekakor pa vemo, kje so te neke boleče točke. Naprimer, ali je to zrak, ali je to hrup, ali je to slaba akustika. Dobrobit zaposlenih je res taka ključna zadeva, ki pač se včasih še vedno spregleda. Tako da na projektu je to predvsem potrebno najprej skomunicirati z našimi arhitekti, dizajnerkami, da se to že inkorporira v splošen plan, kako bo potekala ekologija, kje bo kakšen prostor, zakaj, kaj je namen tega prostora. Potem je seveda tudi zelo pomembno, da se pogovori s projektanti elektro- in strojnih inštalacij, da se res zagotovi ta minimum, ki ga hočemo doseči, ciljamo seveda vedno na več, ampak da je vsaj res minimum zadovoljen, kar se tiče zraka in svetlobe. Največji izziv pri sami izvedbi projekta Catering Partners je bilo sodelovanje tako z Rotondo kot Catering Partners ter izvajalcem Gorman ter nami. Saj smo imeli kooperativni odnos, ampak ob tem je bilo tudi pomembno tesno sodelovanje, kar moram priznati, da smo vsi skupaj zelo dobro zastavili in tudi postavili projekt kot ekipa. Project management je vodenje projekta, usklajevanje vseh deležnikov v projektu. Tukaj smo še vodili arhitekturo in na koncu dobavo in montažo pohištva. Koordinirali smo mizarje, dobavitelje pohištva, izvajalce na gradbišču, stranko, investitorja. Zaradi posebnosti stavbe, ki se deli na stari in novi del, leta 2000 je staremu delu bil izdelan prizidek, se je veliko mešalo tudi različnih tehnologij gradnje in je bilo med projektom ogromno presenečenj, zato je bilo potrebno na tedenski ravni usklajevati detajle z izvajalci in iskati v bistvu ad hoc rešitve, seveda z tendenco, da bo kvalitetno izvedeno. Če bi še enkrat vse skupaj delali, bi predlagali seveda, da izvajamo vse skupaj mi, ker je potem kvaliteta, časovnica in vse skupaj lažje kontrolirati. Moramo priznati, na tem projektu smo se vsi skupaj dobro potrudili in za team effort dostavili to, kar so želeli. Smo prepričani, da jih bo podpiral v prihodnje. Naš modus operandi oziroma Comex Space je pa tudi, da konstantno ostajamo stranko, se pravi naš aftercare, in opazujemo, kako se prostor odziva na spremembe in potrebe potencialne rasti Catering Partners. Se pravi, gledamo to zelo dolgoročno, tako da pričakujemo, da se bo prostor v naslednjih letih še dodatno razvil. Kot v vsakem projektu in vsaki organizaciji, kot tudi Catering Partners smo predlagali, oziroma vsem predlagamo, da začnemo z implementacijo oziroma pripravo strategije in na to sledi sama implementacija tako dizajna, kot izvedbe, kot tudi prihodnosti njihovega dela in delovnega okolja. Se pravi, ne glede na projekt, glavne stvari, katere bi vsem priporočil, da se lotijo zadeve tako kot Catering Partners, se pravi premišljeno, počasi, strukturirano in da najdejo primerne prostore, ki so za njih, čeprav to ni mogoče z danes na jutri oziroma v zelo kratkem času, ampak je to neka dolgoročna naložba tako v njih, v njihovo delovno okolje, kot seveda tudi njihove zaposlene in jih morajo pri tem tudi podpirati. Tako da strategija in strateški pristop je tisto, kar bi izpostavil.